Danes v Pomurskem dnevniku. Obisk Iva Boscarola. Babištvo na UNESCO-vem seznamu. Vlada in gospodarstvo brez dogovora. Šport v hladnem vremenu. Jutri bo pretežno oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Podjetje Boscarol, ki je v lasti podjetnika Iva Boscarola in njegove hčerke Taje, je v začetku letošnjega poletja prevzelo lastništvo večjega nakupovalnega središča na Taboru v Mariboru. Prav tako so postali lastniki poslovnih prostorov v središču mesta. Boscarol pa je napovedal, da vlaganje v Maribor s tem še niso zaključena. Takole se je eden najbogatejših Slovencev, Ivo Boscarol, skupaj s partnerji poveselil v nakupovalnem centru v Mariboru, katerega lastništvo mu je, kot pravi, prineslo osebno zadovoljstvo. Tak center, kot je tukaj, v takem krasnem okolju in tako tudi gosto naseljenem okolju, je pošteno, da živi na pravi način in mi kot lastniki smo dolžni, da tudi obiskovalcem nudimo tisto, kar pričakujemo. S številnimi obnovami se je Boscarol že izkazal kot dober gospodar, med drugim se loti obnove podzemne parkirne hiše, načrtuje tudi prenovo zunanje podobe centra in postavitev vsaj 15 polnilnic za električne avtomobile. V bodoče seveda bomo širili naša vlaganja, vendar mislim, da bomo vse, kar delamo, delali na način, da nam je malo tudi všeč, da ne bo prvo in osnovno vodilo profit oziroma dobiček, tako kot je pri večini vlaganj. Da je družba Boscarol v Maribor pripeljala prepotreben svež veter, se strinjajo tudi pri največjem najemniku. Gospod Boscarol bo pa malo pomagal nam tudi pri teh marketinških aktivnostmi, da bomo še bolj prepoznavni v Sloveniji in se bomo malo približali tudi, kot je rekel Urban, tem našem glavnem mestu, kot je Ljubljana. Družba Boscarol v tem trenutku vlaga v kar dve investiciji v Mariboru. Letos poleti so namreč v trgovskem centru City kupili tudi velik del poslovnih prostorov. Zelo močno verjamem v Maribor, da se bo zbudil, da se bo tudi gospodarstvo začelo bolj pobirati kot je. In sem prepričan, da lahko tudi mi pripomoremo s kakšnimi takimi kvalitetnimi delovnimi mesti, da bo kakšen avtobus pa kakšen avto manj, ki vozi proti Avstriji na delo v tujino. S tem pa naložbe v štajersko prestolnico še niso zaključene. Njegov pogled se vedno bolj ozira tudi proti Pohorju. Ker smo prepričani, da je ta zeleni del Slovenije velik potencial v zelenih zimah, ki prihajajo, oziroma v vročih poletih. Tudi tukaj imamo navezanih že kar nekaj stikov. Sodelujemo z mestno občino v Mariboru, da vidimo, kakšne so njihove potrebe. Boscarol je med obiskom večkrat poudaril, da na Štajerskem in v Mariboru, kjer je pred več kot 40 leti služil vojaški rok, vidi še veliko potencijala. Babištvo vključuje znanja in veščine, ki spodbujajo dobro počutje žensk in dojenčkov. Od nedavnega pa je prepoznano tudi kot kulturna praksa ter upisano na UNESCO reprezentativni seznam nesnovne kulturne dediščine. Medvladni odbor UNESCO-ve konvencije iz leta 2003 je namreč včeraj na zasedanju sprejel pomembno in dokončno odločitev. Po lanskem upisu tradicije reje lipicancev in čebelarstva ter še starejših upisih škofjeloškega pasijona, obhoda kurentov, klekljanja čipk ter veščin znanj in tehnik suhozidne gradnje je babištvo, že sedmi element iz Slovenije, upisan na UNESCO-v seznam. Nominacijo za uvrstitev babištva na UNESCO-v seznam je poleg Kolumbije, Nemčije, Cipra, Nigerije, Kirgiške republike, Toga in Luksemburga vložila tudi Slovenija. Ravno letošnje leto pa je za babištvo zelo pomembno, kajti v Sloveniji obeležujemo 270 let izobraževanja babic pri nas. Kulturološki vidik pa sega še dlje v zgodovino.
Pot izobraževanja babic se je v Sloveniji pričela leta 1753, ko je v Ljubljani na pobudo avstrijske cesarice Marije Terezije pričela delovati babiška šola. Prvo ime slovenskega porodničarstva je Anton Makovec, ki je tudi napisal prvi porodniški učbenik v slovenščini. Kot so ob tem pomembnem dogodku poudarili na Ministrstvu za kulturo, babištvo ni le strokovno področje, temveč tudi pomemben del naše identitete. Ravno vpis na reprezentativni seznam izkazuje spoštovanje do te pomembne tradicije in hkrati spodbuja njeno ohranjanje v sodobnem svetu. Premier Golob se je včeraj sestal s predstavniki gospodarskih združenj in organizacij, ki zahtevajo umik nekaterih zakonskih rešitev. Tokratna ključna tema je bil zakon o nujnih ukrepih na področju zdravstvenega varstva. Srečanje pa ni prineslo bistvenih dogovorov. Vlada in delodajalci so včeraj do konca pripeljali prvo tovrstno srečanje. Sestanek pa je bil po besedah ministrice za zdravje konstruktiven. Govorili so o interventnem zakonu v zdravstvu. In sicer členov, ki se dotikajo absentizma oziroma začasne zadržanosti z dela. Predstavili smo si poglede obeh strani, dogovorili smo se o nekaterih rešitvah. A glavna vprašanja še vedno ostajajo odprta, kot je bilo poudarjeno. Dialog naj bi nadaljevali še ta teden. Srečanja se je odeležil tudi premier Golob, ki je sicer na vrhu slovenskega gospodarstva prejšnji teden napovedal redna mesečna srečevanja s predstavniki gospodarstva. Mi smo kot predpogoj dali tri akutne probleme, to pomeni tri zakone, ki se pripravljajo še v tem letu, da bojo sprejeti v državnem zboru. Eden izmed teh je tudi interventni ukrepi v zdravstvu. Kot je podaril Gorenšček, so na srečanju govorili o vseh členih, ki težijo delodajalce in so hkrati breme za gospodarstvo. Na marsikatero vprašanje smo najdeli tudi odgovor oziroma rešitev, ne pa na glavne. Kar se tiče glavnih pripomb, smo se dogovorili, da bomo poiskali še dodatne argumente v številkah in da bomo soočali podatke ene in druge strani. Predlog zakona bo odbor za finance obravnaval v ponedeljek, do takrat pa je, kot je še dejal Gorenšček, dovolj časa, da najdejo prave rešitve tudi za težave, ki so najbolj bremenilne. Na tem mestu je dejal, da oporekajo trem sebinam. Med njimi je obremenjevanje gospodarstva zaradi bolezni. Glavno je to povečanje boleznin v breme gospodarstva z 20 na 30. Ministrstvo za zdravje je razpolagalo z nekimi podatki, ki nam do sedaj še niso bili predstavljeni. Mi imamo svoje podatke, dogovorili smo se, da bomo te podatke v naslednjih dneh uparili. Odločitve bodo potem sprejemali tudi na podlagi rešitev, ki jih poznajo druge države. Potem pa se bodo odločali, ali je res nujno, da se ta člen spremeni že v tem interventnem zakonu. Mi predlagamo, da bi vse spremembe komunicirali v januarju, ko imamo tudi napovedane sistematične redna srečanja z vlado, kjer bomo govorili o vseh obremenitvah, to pomeni davkov in prispevkov. Ste vedeli, da se organizem na mraz prilagaja dalj časa kot na vročino? Na mraz naj bi se namreč prilagajali okoli 21 dni, na vročino pa le od 7 do 10 dni. Kljub temu je dobro, da se tudi v hladnem vremenu pogumno podamo ven in opravimo svojo najljubšo vadbo. V nadaljevanju morda le nekaj predlogov za gibanje po zimi. Mišice pri svojem delovanju ustvarjajo toploto, za kar porabijo 80% energije. Ker v hladnem vremenu telesu ni potrebno skrbeti za ohlajanje, ostaja več energije mišicam za športno aktivnost in posledično je boljši tudi rezultat. In katerih športov se lotevati v hladnem vremenu? Tek je zagotovo ena tistih aktivnosti, ki se jih lahko lotimo v vseh letnih časih, tudi ko so temperature pod ničlo. Le primerno se moramo obleči. To pomeni ne preveč, a niti premalo. Na kratko največ 3 sloje oblačil, spodnji sloj pa mora absorbirati znoj in se hitro sušiti. Najbolje, da je lahek in oprijet. Za občutljiva ušesa je priporočljiva kapa, rokavice pa so dodatek, ki lahko preprečijo nevšečnosti, kot je na primer občutek zmrznjenih rok. Za začetek je seveda priporočljivo ogrevanje.
Pomembno pa je, da ne pozabimo na primerno tekočino, saj tudi če nas zebe, telo izloča znoj. V mrazu je treba vnašati hrano, ki prispeva več energije, torej več ogljikovih hidratov in beljakovin ter manj maščob. Če pa vendarle želite zimske dneve izkoristiti za notranje aktivnosti, bi se morda lahko udeležili plesa, s katerim se dobro razmigate, aktivirate veliko mišic, a tudi pokurite precej kalorij. Izboljšate pa celo telesno koordinacijo. Potem morda plavanje, ki je odlična izbira za vse z bolečinami v kolenih ali hrbtu. Skok na sobno kolo ali pa joga, ki poskrbi za redukcijo stresa. V kombinaciji z dihalnimi vajami pa je še boljša izbira za popolno sprostitev. Možnosti je veliko, večinoma pa šteje le dobra volja. Brezplačne športne aktivnosti, kot so nogomet, odbojka in košarka, pa so na voljo tudi v telovadnici gimnazije Murska Sobota in sicer vsako soboto med 19. in 21. uro. Vse do 13. januarja. Sedaj pa še poglejmo, kakšno vreme se nam obeta v prihodnje. Danes je bil v naših krajih delno jasen dan. V Murski Soboti smo popoldne namerili -1, Radencih in Lendavi nič, medtem ko so bile v krajinskem parku Goričko 3 stopinje Celzija. Jutri bo dopoldne še pretežno jasno. Po nižinah in tudi ob morju bo precej nizke oblačnosti ali megle. Popoldne bo oblačnost od zahoda naraščala. Jutranje temperature bodo od -8 do -2, ob morju okoli ničle, najviše dnevne notranjosti od -1 do 4, na Primorskem od 7 do 10 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru se bodo gibale od -6 do -5, podnevi okoli 3 stopinj. V soboto bo večinoma oblačno. Zjutraj in dopoldne bodo možne rahle padavine, v notranjosti kot rahel sneg. Popoldne se bo oblačnost od zahoda trgala. V nedeljo bo sprva oblačno, prehodno ni izključen rahel dež. Čez dan se bo razjasnilo, topleje bo. Temperature v naših krajih bodo zjutraj od -3 do -1, čez dan od nič do 7 stopinj Celzija. Toliko za danes, več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani. Hvala za pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.